predstavljamo pse pomočnike, ki marsikomu polepšajo in olajšajo življenje. Odpravili se bomo na sprehod z osli. Spoznali bomo precej eksotičnega domačega ljubljenca in njegove potomce, ptičjega pajka. Slovensko združenje inštruktorjev, center za šolanje psov vodičev in psov pomočnikov, Slo Canis, se ukvarja predvsem z šolanjem psov, ki so potrebni za pomoč senzorno in gibalno oviranim ljudem. In pa seveda naš drugi del programa, reševalni psi. Tokrat je moja gejša, ki je sicer reševalna psička, bo v vlogi psa pomočnika. Bomo poskušali pač pokazati določene stvari. Medtem ko tata mali, Frodo mu je ime, bo pa pes pomočnik ali pes vodič, ne vemo še, ali pa celo reševalni pes. Bomo videli, kako se bomo odločili. Po prvih testih se dobro obnaša. Pes pomočnik je v glavnem za ljudi, ki so gibalno ovirani. In pa recimo tudi za gluhe ali pa potem tisti, ki imajo epileptične napade ali pa potem tudi za tiste, ki imajo sladkorno bolezen. V bistvu je v funkciji bolj spremljevalca ljudem, ki njegovo pomoč potrebujejo. Če človeku recimo nekaj pade na tla in ga tisti, ki je pač mogoče tetraplegik, paraplegik, ne more pobrati, mu to stori pes. Tudi pomaga pri odpiranju vrat, predalov, jemanja določenih predmetov. Tudi lahko zazna recimo te padce sladkorja v krvi. Lahko napove epileptični napad tudi do minuto, dve, tri prej, preden se zgodi. Lahko recimo gluhemu pomaga ugotoviti oziroma ga opozori na to, ali ga je kdo poklical, ali je morda telefon zazvonil, zvonec na vratih. In pa tudi gre za to, da enostavno se ljudje vklopijo v družbo. Kako pa izberete psa, ki je primeren za psa pomočnika? Že v leglo opazimo, ali je ta pes ima veliko afiniteto do somladičev, se pravi, bo plezal po njih, se bo boril za vsako stvar, bo, ne vem, trgal iz ust stvari, ki jih pač pes nosi, ali bo se spopadal za hrano. Skratka, vidimo to živahnost. Mi pri tem delu ne iščemo takšne živahnosti. Pes mora biti zainteresiran nekako za človeka, bolj kot za pse. Kreiramo neke situacije in opazujemo, kako se pes obnaša. Recimo pri tistih zadnjih testih, pri enem letu dni, pa že mora pes recimo stvari prinašati. Že ga moramo tako daleč pripraviti, da stvari prinaša. Na koncu koncev pes mora res biti na vsaki situaciji 100%. So katere pasme bolj primerne za to ali pa katere sploh ne? Mi nekako smo pristali na labradorcih oziroma labradorkah. Iz večjih razlogov. Prvič zaradi same konstitucije, velikosti, nege kasnejše, karakterji so nam tudi nam odgovarjajo. Kako pa izgleda sam trening in priprava psa do tega, da ga predate uporabniku? Mislim, da tam po enem letu lahko uporabimo tisti ta pravi drill. Takrat je pes že osnovno poslušen, obvlada sedi, prostor, prihajanje, prinaša večino predmetov, ima ogromno izkušenj že z bivanjem, z sočlovekom, vodimo ga na razno razne izlete, ima tudi odzunaj dovolj izkušenj in takrat samo kanaliziramo vse tisto, kar smo eno leto delali, kanaliziramo v specifične vaje. Čim prej moramo spoznati tudi kandidata, ker enostavno ta kandidat nam pokaže, kaj pa je tista posebnost, ki jo ta človek potrebuje. Pravzaprav sem si psa že skoraj želel, ne? Ampak pol, ko sem pristal na vozičko, s časom, ne, ko sem si urejal zadeve, kar se rabim, ne, je bilo to nekot na listi. Čakalni, ne? In sem poskušal to pridobiti preko zveze, pa nekot ni šlo. No in ko sem pa naletel na članek v večeru o društvo Canis, ne, in njihovem programu, sem poklical in smo spostavili kontakt in je pa šlo 1, 2, 3. Ste si vi Kiro izbrali? Kakšno je bilo to vajno prvo srečanje? Ne, pravzaprav se nisem izbral, ampak mi je trenerka omenila, da ima eno psičko. Mi
prinesla jo domov pokazati, malo smo se pošpilali, pa je bilo. Pa smo rekli, zdaj pa gremo v akcijo, naučiti, pridobiti. Telefon. Kako je pa potem potekalo to vajno skupno učenje? Učenje je tako, da psička je pri trenerki. Ona je določene zadeve nauči, ne, v osnove, tako od vsakega psa. Potem pa že nadaljuje z določenimi specifičnimi zadevami, ki so potrebni za pomoč. Ne. Vmes prihaja do obiskov, torej prihajam jaz tja, kjer se trenira, oziroma psička k meni na dom, v okolje, da ga spozna, ne, do konca pol. Do tistega, kako bi rekel, zaključka treninga, to je pa izpit. Danes sta vidva prava partnerja, pri čem vse vam pomaga, kako vam olajša življenje? No, prvo je tu pobiranje, ne, ker le ne moreš se skloniti pa pobrati, ne. To je prinašanje, pol je pomoč pri odpiranju vrat, ne, odpiranje predalov, to, mirjenje krča, takšne zadeve. Mogoče nekomu se to zdi malo ali pa nič, ne. Ko bi bil pa v tej situaciji, bi pa videl. Ne. Kako izgleda vajna dnevna rutina? Prvo je ona na vrsti, ne. To je vedno. Prvo se za njo poskrbi, da ona upravi svoje zadeve, da ona dobi hrano. Torej, ko je jaz, tudi ona je, ne. Da gremo ven, obvezno sprehodi dopoldne, popoldne, zvečer, ne. Ko počivam jaz, počiva ona. To. Tudi ko gledam TV zvečer, ne bom rekel, da ga ona gleda, ne, takrat je pa čas za uno cartlanje, ne. Takrat pride ona, tak zdaj pa mama mir, ne. Tu sem počohat, ne. In isto pokaže, če sem predolgo za računalnikom ali pa bilo kje, prinesel na žogo ali pa pride pa te rukne. Tako jaz sem zdaj tudi tle, zdaj pa si vzame čas za mene, ne. Ne, tako da ona zna tudi pokazati, kaj rabi in kdaj rabi. Si danes lahko predstavljate življenje brez Kire? Ne vem, kako bi bilo. Tožno, nekaj bi se iskal nekaj drugega, podobnega, ne, ne. Niti podrazno. Na moji roki sicer ni pravi pajek. Pravega pajka pa ima na roki Luka. Kakšne vrste pajek je to? To je v bistvu pajek ptičar iz vrste Brachypelma. Ki ima tudi več pač podimen, oziroma to je, v tem primeru je to Brachypelma auratum z rdečimi koleni. To je v bistvu en tak zelo miren pajek, ni agresiven, niti strupa nima močnega. Je počasi raztoča vrsta in je res prijetna za oko in za oskrbo, ker niso zahtevni, niso občutljivi. Drugi so tudi ptičarji, ampak iz drugih družin, iz Gramostole, imam rumeno kolenega. In pa še enega, ki je malo nekoliko bolj strupen, tisti pa je iz rodu Pterinosilus, iz stare celine, torej iz Afrike. Tisti so pa navadi najbolj strupeni. Ti pajki so strupeni, kar pomeni, da je z njimi potrebno ravnati previdno, na kaj moramo paziti. Paziti je predvsem, da jih ne prestrašimo ali da nas ne zamenjajo za hrano. Pajki so zelo občutljivi na razno razne tresljaje, tako tudi zaznajo svojo hrano. In če se jim ne predstavimo, preden rokujemo z njimi, nas lahko zamenja za hrano in nas grizne. Sicer ta pajek nima močnega strupa in se tega verjetno tudi zaveda, saj ni niti malo agresiven, rajše pobegne kot pa kaj druga. Pajki z močnejšim strupom pa podzavestno verjetno vejo, da se lahko branijo in so tudi zaradi tega agresivni. Rekel si, predstaviti se jim moramo, na kak način pa pridemo do pajka oziroma se mu predstavimo?
Najlažje je tako, da enostavno položimo roko pred njega v terariji zelo počasi, da on vidi, da mi prihajamo do njega. Ampak ne od zadaj, temveč od spredaj, čeprav je mogoče na začetku malo strašno, ko viš te velike zobe od spredaj, ampak... Tukaj imaš tudi mladičke. Kako pa je to potekalo? Kako pravzaprav poteka paritev pajkov? Parnje pajka je v bistvu zelo zanimivo. Potrebno je tudi potrpljenje. Če mogoče prvič ne uspe, ponovimo še enkrat po kakem tednu. Drugače pa so zato potrebne priprave. Samička mora biti spolno zrela, to je prvo. In moramo vedeti, kdaj se je levila. Najboljše je, če naredimo to kak mesec po levitvi, ker je potem doba njene brejosti tudi nekaj časa traja. In če pride vmes do levitve, ne pride sploh do jajčk. Tako da to je prvi faktor. Drugi faktor pa je, da moramo biti prepričani, da sta oba pajka pripravljena na paritev, kar pomeni, da morata izvajati svoje plese, samček ples, samička pa svoje bobnanje. Tako vemo, da sta oba pripravljena, potem pa počasi probamo skupaj dati. Dosti poznavalcev tudi pravi, da je priporočljivo od samčka spermweb dati v terarij od samičke, da se ona navadi nekako vonja, pa da ve, da je samček zato tukaj, da se oplodi, da ga ne napade takoj na začetku. Potem jo pač samček previdno dvigne v zrak in jo z sprednjimi predi palpi oplodi. Inkubacijska doba je različna od vrste do vrste, traja pa ponavadi nekaj od meseca do dveh mesecev, ko je že kokon narejen. Ponavadi ga pustimo še malo v terariju, da ga samička malo kotali, potem pa odzamemo, naredimo inkubator. Važno je samo, da je temperatura in da je dovolj vlage in potem samo čakamo. Imel sem okoli 700 jajčec, od tega sem seveda potem naredil selekcijo, sem tudi daval dva po dva pajka skupaj, ker jih je bilo enostavno preveč. In potem se naredi neka selekcija, močnejši prevlada in pač glede na to, da so samotari, se pojejo med sabo. S čim pa jih hraniš? Hranim jih z žuželkami, večinoma so to mokari, pa tudi kaki črički, murni. Večjim pajkom mogoče občasno, parkrat na leto ponudim goliča. Odvisno, pač malo včasih menjavam, da je bolj pestra dieta, da se ne zamastijo samo z mokari. Jaz sem strašno ljubitelj živali, vedno sem imel ali tak ali drugačne živalce in živali in psičke in drugo. Mislil sem si, ko sem prišel, bil sem namreč prej 22 let na Dunaju službeno in ko sem prišel domov v penzijo tako imenovano, sem rekel, ne morem pri živali živeti in sem si hotel misliti najprej lame. Ampak sem videl takoj, da to ni zame, ker nisem vajen tega. No, potem pa sem malo se posvetoval, oziroma nič, v internet sem šel gledati živalski svet in sem prišel na osle. In potem sem kupil najprej enega in kmalo zatem, mogoče mesec dni drugega, vsakega na svojem koncu. Enostavno je osel, pravzaprav, veste, jaz sem duhovnik, in zato je osel, jaz sem bral eno knjigo, najljubša božja žival. A ne? To vedo tudi nekateri, ki hodijo k veru, ko sem jih vprašal, zakaj. A ne? In je bilo rečeno lepo, da je Jezus vdihal v jasli, potem ga je nesel kot dete iz Betlehema v Egipt in potem je jahal na cvetno nedeljo na osličku, tudi Jezus. A ne? No, tako da sem si pač to umislil, dobil sem mlade, 6 mesecev in 7 mesecev stare, oziroma 5 in 6 mesecev stare in sta živela skupaj, sta kakor dvojčka, vajena drug drugega in meni delata veliko veselje. Vzel sem jih za dušo, kot se temu reče. Enostavno jaz ne morem brez živali živeti. Ne gre, enostavno ne gre.
Že pregovorno oslom pripisujemo različne značajske lastnosti, kako bi pa vi opisali njihov značaj? So trmasti? Torej, vsekakor drži, da so trmasti, jasno. In so še druge živali tudi trmaste, vendar je treba pač vsako žival prav v pravem času vzgojiti. Od mladega seveda, ne? Starejšega je težko. Z strogostjo in hkrati z ljubeznjo. Oboje mora žival čutiti. Kdo je gospodar in čutiti mora in to čutijo, izredno čutijo, da ga ljubiš, da žival ljubiš. To je nezaslišano, kako ta dva vesta, da jo imam rad, srcem rad. A ne? Ne samo, da jim dam vitamine, jabolka, po zimi sta redno dobivala, suh kruh dobivata, koruzo kot priboljšek in tako naprej. A ne? Ampak res ta tak rineta v mene vedno, kot da imata prav čustva, kot človeška čustva. A ne? Torej, ni problemov posebnih. Gotovo pa tu pa tam kakšni izpadi, predvsem pa sta še razmeroma mlada, še nista dve leti stara in se med seboj špilata s tem, da se grizata drugega po nogah pa za vrat in seveda to ni prijetno. Ne? Prav pogosto jih pa peljete na sprehod, kako pogosto? Tako, kakor imam čas. Ali ne, včasih sem vsak dan pelal, potem dvakrat tedensko tudi, kakor se pač, veste, ne morem vsak dan. Ne? Gremo. Gremo, tale, no. Tale sprehod poteka zelo gladko. Kako ste jo navadili na to vrstno sprehajanje? Ja, nekaj je bilo treba truda, ne? Veliko potrpežljivosti. Najprej sem jih imel brez brst, potem pa sem moral dati brzde, ko sta odrasla malo. Sem jo moral nujno dati v brzde in tele vajati. Prej sem jo pa zelo enostavno, kot dva psa sta šla. Ja, nič. Čudili so se vsi ljudje. Jaz sam ne vem, kako mi je to uspelo. Tako da sem hodil odzadi in sta brez brst hodila čisto ravno po cesti, po ulicah. Potem sem pa šel od spredaj in sta tudi za mano šla kot psička. Koliko nege pa potrebuje ta osla? A veste kaj? Najbolj enostavna žival je osel pravzaprav. Ker vsako reč poje, živi v skalnatem svetu, to sta dalmatinca. Ne? Se je razlika dalmatinske osu pa istrijanske osu. Dalmatinski osli imajo ta križ, znameniti križ čez hrbet. Ne? Dočim istrijanski osli so pa črni, temni, brez tega križa. Ne potrebujejo dosti snega, sploh ne. Kjerkoli travo, zdaj, ko je spomladi pa poleti, sploh ne, po zimi pa seveda seno jim dajem. Ne? Potem jim dam priboljšek koruzo in pa kruh, suh kruh, pa jabolka, pa korenček tudi seveda. Ne? Tako da imata vse vitamine, vse potrebno, kar je pač za žival potrebno. In so osli ravno zato jih tudi imam, prej nisem tega povedal, ker je najbolj preprosta žival. Zelo enostavno jih je imeti. Spustiš ven, cel dan se paseta, živita po zunaj, noč in dan, ni problema. Imata pa zanimivo ime. Ja, to pa ja. Dolgo sem iskal to ime pravzaprav, ne? Kaj, kako bi jih imenoval, da bi ne izgledalo neumno. Potem se pa spomnil na ta dva ameriška komika, Stenja pa Olja, a ne? Pa sta glih prav mi je prišlo in sem jim potem to ime dal. Malo ta večji je Stenli, ta je pa Olji, ta manjši. In kar reagira ta na ime tudi že. V današnji oddaji bomo predstavili ne tako pogosto pasmo v Sloveniji, havanske bišone. Nekaj o izvoru te pasme poveže ime samo. Havanske bišone pravzaprav izvirajo iz Sredozemlja, so jih prepeljali na Kubo in tam so se razvijali naprej. Najprej so bili mali beli kužki, ki so jih potem križali verjetno s kodri in so postali takšni, kot so danes. O zgodovini bi še povedala to, da so se potem razvijali na Kubi in ko pa je bila tam revolucija, so Kubanci pobegnili v Ameriko. In tam jih je našla ena vzrediteljica in je zbrala 11 havanskih bišonov. Dala je oglas, da jih je dobila in vsi današnji havanski bišoni, koliko jih poznamo po Evropi in Ameriki, izvirajo od teh 11 havanskih bišonov, na Kubi so pa izumrli. Najbolj zanimivo pri njih je, da so vseh barv. Od svetle do temne, črni, rjavi, srebrni,
vse barve so možne, redko katera pasma ima tako široko paleto barv. Dlaka je dolga od 12 do 18 cm in česanje je potrebno najmanj dvakrat tedensko. Drugače se pa zavozlja in potem so pa velike težave. Za hišne ljubljenčke jih večkrat tudi postrižejo, če jih pa vozite na razstave, potem pa morajo imeti dlako v naravni dolžini. Tehtajo lahko od 3 do 6 ali pa 7 kg, v višino so, imajo 21 cm pa do 29, tako da je kar razlika med njimi. Recimo naš Roni, to je naš pes, on tehta 7 kg, je med večjimi havanskimi bišoni, Rina, ona, ko je bila pa prva, je pa med manjšimi, tehta 4 kg. So primerni za družine z otroci ali raje ne? Zelo, za otroke imajo radi. Na splošno, ker so tako prijazni, sploh ni nobenega problema z njimi. Strašno veliko gibanja ne potrebujejo, so pa živahni in imajo zelo radi sprehode, tako da vsaj en sprehod na dan je že zelo primeren za njih. So živahni, veseli in tudi imajo dosti energije, tako da, jim to odgovarja. Vi jih imate več, jim bolj ustreza tudi družba, da imajo še kakšnega svojega pripadnika iste pasme? Ja, to je tudi vedno zelo fajn, če je eden, mu je pač dolg čas, ko greš od doma, ko greš v službo. Če sta dva, jih lažje pustiš. Ni težko imeti jih več, zaradi tega, ker se zelo dobro razumejo in se imajo zelo radi. So navezani drug na drugega zelo. Komu bi vi torej priporočili to pasmo? Mi smo do zdaj imeli dve legli, vsem smo poiskali krasne družine. Jaz si pač želim, da ima takega psa družina, ki ima čas za njega, da ga ne pušča ne vem kako dolgo samega. Moji psi so skozi z mano, koliko smo v službi, takrat spijo. Ko pa pridem, so mi pa za petami skozi, tako da res so navezani na lastnika in je fajn, da je pač čim več z njimi. Živalski vrt v Ljubljani lahko svojim obiskovalcem ponudi ogled nove vrste kuščarjev. Koga ste dobili? Pridobili smo kuščarje vratničarje in ti so res prvikrat v našem živalskem vrtu. V naravi so razširjeni v severnem delu Avstralije. Kakšne so njihove značilnosti? Že samo ime pove nekaj o njihovem videzu, o vratničarji. Najbolj značilen je ta njihov ovratnik, to je kožna guba, ki jo v nevarnosti napnejo in postavijo po konci in takrat še usta odprejo, tako da izgledajo veliki in nevarni. Značilni so pa, tako kot mogoče za vse kuščarje, tudi njihovi zelo dolgi repi. Večino časa preživijo na deblih dreves, na tla grejo pa samo takrat, kadar iščejo hrano. Ta hrana so pa žuželke, manjši kuščarji pa kakšni manjši glodavci. Zrastejo lahko do 90 cm, ampak to je skupaj z repom. No, skrivati se morajo pa pred plenilci, to so kakšne ujede, večje kače, večji kuščarji, pa mesojedi vričarji v Avstraliji. Kakšne pogoje jim pa morate tukaj ponuditi? Pomembna so ta pokončna debla, na katerih radi sedijo, stojijo, potem dodatne grelne luči, ki nadomeščajo sonce. V prostoru mora biti vsaj 20-22 stopinj. In seveda, ker so mladi še, vsak dan hrana in to so predvsem žuželke, to je 90%, nekaj je pa rastlinske hrane. Zelo zanimivo je, kako se hierarhija med spoli vzpostavi in kako lahko sobivajo. Vedno skupaj je lahko samo en samec in več samic, drugače se lahko samci med seboj tudi poškodujejo. We'll be right back.